Dobrodošli na kongresu frizerjev in kozmetikov. Smo v hotelu Bernardin v Portorožu in danes bo velik enih zanimivih gostov. Eden izmed teh je tudi key speaker, naš Anthony Whitaker ali nekaj tazga. Bom objavil v opisu. Zelo daje ene ful dobre napotke, kako v bistvu povečamo svoj biznis, kako je naš biznis poloh še boljši, še bolj uspešnejši. Tako da predlagam, da kar greste z mano. Te recepte je pripravil Jaka. Zdaj bo pa povedal, kaj je v bistvu sploh pripravil. Tako, imamo tri vrste, imamo mesnega, imamo ribjega, imamo vegetarijanskega. Tako, mesni je v bistvu grahov pire z paniranim piščancem, tako nekaj malo bolj slovenskega, tradicionalnega, da jemo reči. Ja, super. Potem je moj najljubši recept je dejansko bučna krema, to imamo pa tukajle, s gamberom potočenim v bučna semena. Wow. In še vegetarijanski, ki je v bistvu sirni namaz z marinirano zelenjavo, isto v bučnem olju in bučnih semenih, tako da se nekako držimo slovenskih okusov. Bravo, top. Važno, da so pa gostje zadovoljni, vsi hvalijo in to je point, vsega. Evo, folk, kongres je zaključen in zelo uspešno. Meni osebno se je zdel fantastično, predavatelji so fenomenalni bili, vse bom dal v opis, pogooglite jih, spremljite jih na Instagramu, res se lahko novega naučite. Letos vas je bilo kar nekaj prisotnih, jaz upam, da naslednje let vas bo še več, tako da se vidimo naslednjič.